Lepo pozdravljeni, znova dobrodošli v moji družbi, znova dobrodošli v oddaji Začnimo teden z Lilisorum, tokrat na božični dan. Zato je tudi naslov oddaje danes, kaj pa če bi bil vsak dan božič. A ne, božič je tak poseben čas, ko nas hočeš ali nočeš obdaje malo bolj praznično vzdušje, čeprav letos od mnogih vas slišim, da ga sploh nekako ne začutite, da nimate tega občutka, da je pravi tipični božični čas, pa vendarle. Božični filmi nas običajno napolnijo z lepimi občutki, so taki optimistični, romantični, zelo pozitivni, že celo pravlični. Torej, kako bi izgledalo življenje, če bi bilo vsak dan božično razpoloženje okoli nas? Ali bi nekako si upali zaželeti stvari, na katere sicer ne pomislimo? Če pomislimo na božič, takrat se običajno srečamo z ljudmi, ki jih morda tekom leta ne vidimo, z našimi sorodniki. Če prisluhnemo filmom in raznovrstnim izpovedim, je to tudi čas odpuščanja. Torej, kako bi bilo, če ne bi čakali na božič ali pa na tistih zadnjih nekaj trenutkov življenja, da nekomu odpustimo, na nekaj groznega. Včasih težko spustimo neko zamero oziroma neko bolečino in jo ujčkamo toliko časa, da se morda zgodi nekaj zelo drastičnega in potem zaradi teh okoliščin to storimo. Kaj če bi bil vsak dan božič? Kaj če bi se vsak dan malo bolj pražnje napravili? Kaj če bi vsak dan svoj dom neko toplino okrasili, bi ga malo obdarili z detajli, z nečim lepim, s polštrčki, z okraski? Spomladi z eno dekoracijo, jeseni z drugačno in tako naprej. Ali resnično potrebujemo praznik? Zato, da smo malo bolj praznični. Kaj ni življenje samo po sebi? Praznik. Kaj niste vi sami po sebi? Darilo. Katere osebe v vašem življenju vas bogatijo? So darilo, so doprinos. Kako smo lahko vse bolj usmerjeni v to svetlobo, katero običajno povezujemo tudi z božičem in takrat krasimo svoje domove, svoje okolice in tako naprej. Kaj bi bilo, kako bi bilo, če bi bil vsak dan božič? Če bi si zaželeli iz srca nekaj lepega, če bi si vzeli malo več časa zase. Poglejte, zdaj smo kar 4 dni, večina nas je 4 dni doma. Torej, kako bi to zgledalo? Morda nekateri izmed vas pomislite, da bi se tega naveličali, ampak ali bi se res? Kaj so tista darila, ki bi jih morda lažje sprejemali, če bi imeli vsak dan občutek, da je božični čas? Ko kar malo pričakujemo neko pozornost in po drugi strani, ali znamo razumeti tiste, ki pa se soočajo s finančno stisko, torej nam ne morejo kupiti dragocenega darila. Vsak tistih staršev, ker svojim otrokom ne morejo privoščiti najnovejše barbike, pa ta najboljših superk in tako naprej. Ali znamo biti solidarni? Ali znamo stopiti skupaj tudi takrat, kadar ni poplav, pa ni božič in tako naprej? Saj ne rečem, Slovenci znamo biti zelo, zelo solidarni med seboj, znamo biti sočutni. Poglejmo, koliko humanitarnih, koliko dobrodelnih akcij vendarle je potekalo v decembru, še poteka v decembru, koliko denarja se je zbralo, koliko dobrega se je storilo. Torej, če bi bil vsak dan božič in če bi vsak dan želeli nekomu, ki mogoče v tem trenutku prehaja čez težke trenutke, čez preizkušnje, kako bi tem ljudem lahko pomagali? Ne samo ljudem na drugem koncu sveta, ne samo ljudem, ki nam jih predstavijo njihove težke situacije in izzive mediji oziroma socialno mrežo, ampak kaj pa vsi tisti, ki so v vaši bližini, pa so morda žalostni, pa se morda počutijo malo izgubljeni, pa so morda samo izčrpani. Tudi tega letos resnično veliko slišimo od vas, da ste enostavno preutrujeni. Zato je bilo tudi tekom leta posneto veliko oddaj na to temo, od perfekcionizma do tega, kako si pomaga takrat, ko resnično več ne gre. Danes pa bom rekla, ali si vzamemo čas, da bi prepoznali, koliko ljudi v naši bližini, ki nas srečujejo z nasmehom na obrazu, resnično poznamo dovolj dobro, da bi znali preceniti, ali se soočajo s stisko, ali morda se za tem nasmeškom skrivajo solze. In dragi moji, kolikokrat se za vašim nasmeškom skrivajo solze? Znate prositi za pomoč? Znate sprejeti pomoč?
Tu se mi zdi, da je to zelo pomembno, da se zavedamo, da vsi kdaj potrebujemo podporo, da vsi smo kdaj na vrhu sveta in vsi smo kdaj v totalnem podnu. Torej, če bi bil vsak dan Božič in bi nas resnično zanimalo za osebo A, česa si želi za Božič, kaj bi bilo tisto absolutno najboljše darilo za to osebo in ali je ta oseba v redu, ali nemara ne bo doma sama sedela v stiski, v žalosti in se počutila obsamljeno. Kaj ne bi bil svet enostavno lepši? Kaj ne bi bili naši odnosi bolj izpolnjeni, z več pomena? Kaj ne bi bili bolj iskreni, bolj globoki? Kaj ne bi bil ne nazadnje tudi odnos do nas samih tak? Torej me zanima tudi, ali ste sami sebi kaj privoščili za Božička oziroma za Dedka Mraza. Kaj je bilo tisto, kar ste privoščili sebi za te praznike, pa ni bilo povezano z okolico. Mar si kdaj si za novo leto, ko gremo na nek ful dober žur, pa na neko pomembno zabavo, kupimo nekaj novega za obleč. Je to zato, da boste lepi, da boste impresionirali svojo okolico, ali zato, ker želite sebi polepšati tisto zabavo, večerjo, prireditev. Torej, kaj je tisto, kar boste pa letos, pa morda ne za Božič, ker je že skoraj da mimo, ampak pa pred novoletnem času v teh prazničnih dneh storili zase, za svojo dušo. In kaj je tisto, kar lahko storimo za svet kot celoto? Včasih so ti koraki majhni, včasih so ti koraki veliki. Vsi, čisto vsi pa imamo možnost storiti nekaj lepega. Za nekoga bodo to najboljši prijatelji, za nekoga bodo to sorodniki, za nekoga bo to donacija ljudem na drugem koncu sveta, ki so v še večji stiski, v še večji revščini, kot smo mi. Jaz si vsekakor želim in upam, da ne bomo pozabili na svoje medsosedske odnose, na tiste osebe, katere morda nam gre malo na živce, in odpustili neke stvari, ki se bodo, dragi moji, ko bomo stari 97 let, pa 2007 let, zdele enostavno bedarija. Verjamem, da ko smo v nekem efektu, ko smo čustveno opeti, ko smo prizadeti, ko se nam zdi, da se nam, ali pa se nam je zgodila krivica, da je to težko. Ampak naj bo ta božični čas prelepo izhodišče za to, da odpuščamo, spuščamo, zdravimo, dodajamo svetlobo, dodajamo ljubezen. Tako kot ga mi včasih pobiksamo, pa kaj narobe naredimo, narobe izrečemo, mogoče imamo slab dan, pa tudi izrečemo nekaj, česar ne mislimo. In si želimo, da bi nam ta oseba nekaj preveč zamerila in bi nas razumela, bodimo takšni tudi mi. Bodimo tudi mi tisti, ki smo boljši človek. Nočem reči, da če vas te kdo redno razočara, vedno znova in je to v bistvu vzorec, nočem reči, da dajte tem osebam še naslednjih 10 priložnosti, da naredijo isto. Govorim bolj kot ne o tistih situacijah, tistih odnosih, tistih izkušnjah, ki so bolj kot ne enkratnega pomena. Torej, če poznate nekoga kot sočutno, kot toplo osebo, pa je imela pač ta oseba nek slab trenutek, je popenila, je bila zelo nesočutna in netopla, morda celo kruta, morda se potrudimo to vzeti kot trenutek, tudi kot trenutek učenja. Morda pa lahko te osebi pomagamo nazaj v svetlobo, v toplino, saj vemo, da jeza, strah, to, ko gremo v napad, običajno pomeni, da se ne počutimo varni, da se počutimo ogroženi, da se ne počutimo sprejeti, da se ne počutimo razumljeni, da se ne počutimo slišeni. In če se to nekako preslikamo na osebo, ki je odreagirala ali ravnala zelo, zelo, morda že zelo vešče, kaj lahko razumemo, da morda to počne svojega lastnega strahu. Torej, kolikim osebam lahko že s toplim, iskrenim objemom polepšate praznične dni in da ne bom predolga, bom ob koncu še enkrat rekla, kako bi bilo, če bi bil vsak dan Božič. Jaz vam želim prečudovite praznične dneve, preživite jih na način, ki bo vas izpolnil z ljubeznijo, svetlobo, z upanjem na lepši jutri, z pozitivno energijo, z neko sladkovo in pravličnostjo življenja in če morda se v tem trenutku ne počutite, da ste v neki super situaciji, v nekem super stanju, z zaupanjem, da življenje še ni konec in da marsikaj lepega je tik za vogalom.